gledal vse legitimno, no, pet stran, šu, šu, pošast. Živim, live sva, vse zdaj zvedava. A ja? It, a nisi vedel? Ne. Joj, ti pa... You can hear Samek's disappointment, ja. No, mi te imamo drugi disappointment in game, no ja, niti ne. Kakšen disappointment? 0-1 je. Ja, 0-1, malo smo se modili pistol round, ampak kakor boste videli, igra Zero Calories, ekipa, ki je sestavljena iz izjemno dobrih igralcev proti Strow Paletu, ekipa, ki smo jo videli prej. In je več ali manj sam Rakija backstabala ljudi, kot to dejansko naredil v real life. Dejansko? Ej, točno to sem zdaj le hotel povedati, ampak si mi ukradil linijo. In ja, to je to. Great minds think alike. A ne? No, glej, igrajo zdaj le Bomba Plantana, Rakija bo... Triki! 360 no scope žal ni uspel, ker tako ni imel skopa in je imel kalašnik. Briki je probu se je blendat med opekami. No, ok. 2-0 za Zero Calories. Ja. Da ne bojo preveč cringel. Anyway, Rakija s triple killom Kibla. Za tiste, ki ne veste, Rakija tudi poznam kot Kibla. A res so, to je Kibla? Ja. Sam, zakaj pa Rakija nickname? Dobro vprašanje, naš moj en od tako caster je izjemno razočaran. Mi pa še vedno smo live, 2-0, Kibla, lep prvi kill. Ne, Rakija. Din z rajflo, Rakija, din z rajflom, tukaj trenutno Briki dobi en kill. No, Kuzma ga trejda, MacTem prot AK, to bi Rakija verjeten mogo dobiti, ja. Physics pade in ostane noben razen Chasing Rainbows, ker Frosty umre. Čas ena in Grimebows. Chasing Rainbows. Dajs, Dajs ga ubije, lep strel in to je to, 3-0. Obligatorne Eco Bash runde mimo, gremo proti prvi buy rundi, če pogledamo malo na CT stran. Full M4, N4A, 1S, v bistvu nekaj granati, imajo dovolj kitov, Tiliti sicer bolj slab, ampak ni tako slabo, na drugi strani pa teroristi, full buy, full. Imajo vse in to bo zelo, zelo težko za counter teroriste. Da, vidimo. Zanimivo, da sam en nuca M4A1S, no, v redu, bomo videli, kaj bo Frosty naredil z to M4-ko, med tem, ko drugi vsi so še čist brez utility-a, sam še en flash ostaja na tem prej omenjenem igralcu. Sedaj imamo nek stalemate, čakajo, kaj se bo zgodilo, kje bo padel prvi pik verjetno in kam bodo pol kolapsali, Rakija med tem prvi frag nad Starizem in ja, zdaj bo Briki padel verjetno, ni padel. What? No, je padel, gre. Ampak execute prhaja. Kuzma in Simply dobita killa. Simply še z enim killom, Leska umre. Kibla, professional baiter, se tam skriva v smoku, čeprav je na sajta že 3 runde. Frosty z dublom in nobenemu ni jasno, kaj se dogaja. Kaj se zdaj razgodili? Kuzma ostane sam na B-ju, ampak dobi kill na Frosty, ja, čeprav so vedeli, da je Kuzma na B-ju. Ja. Tako da Clown Fiesta se nadaljuje 1-1, Rakija proti Kuzmi, double kill proti double killu, kdo bo dobil triple? No, prednost sicer za teroriste, Rakija ne ve, kje je bomba, tako da Kuzma bo imel tukaj možnosti. Mm-hmm. Ste zdaj le sounda in ga bo slišal vsi ti po vsej verjetnosti. Ja, slišal ga je se že obrnil. Daj, menjava na Rakijo, na Kiblo, kaj bo naredil? Bo po piku, ja, zdaj le ga bo dobil itak. Corner je bil tak, da bi ga sicer mogel malo prej mogoče gledati Kuzma, vendar, ok, sen je zgori in lažje dostrijati ko gor, I guess. Ne, definitivno, tisti kot za tiste, ki ste igrali CS in poznate, lahko te ideje, se lahko dejansko pregleda s tem, da še vedno ostaneš v A-mainu, tako da Kuzma tam rahlo 400, ni sicer veliko škode. No, je 30 sekund, no, tako da je to na koncu tisto, kar ga je po moje omejevalo, smo pritiskali 30 ti 30 sekund ga je omejevalo. 30 sekund, veš, koliko je to malo časa, mora ja, pregledati izjemno sajt. Izjemno malo, se strinjam, zato tukaj prihaja prva strani teroristov, ki mislijo, da 30 sekund ni dovolj, tako kot Samek. In ta rush jim ni najboljši uspel, Briki sicer lepe entry in sedaj Frosty sam na sajtu proti 4 teroristom. Jo, in zdaj bo tok momentu padel in sajt je odprt za ekipo Zero Calories. 4 AK na tistem sajtu proti malo slabši oborožitvi CTO in kaj bo zdaj to? To je verjetno bomb plant in ja, brez vezi spoh sejvat. A pa naj sejvata. Po moje ja, zdaj bi bilo boljše sejvat, ne? Ja, če sejvajo Chasing Rainbows, ima približno dovolj, da nekaj nakupi, tako da ne bi bilo slabo.
Če bi leska tle dobil kill, ki bi ga mogel dobiti, bi bilo ful dobro, ampak ne. Briki lepo pobira te angle, standardne, headshot angle, goru, heaven angle. Dobar jih pobira. Ja, dobro jih pobira. Žal mu ni najboljše uspelo, ko se poskuša skrivati skupaj s svojimi soimenjaki v stenah. Ampak vseeno, šest fragov za Brikija, dobro igra. Kuzma na devetih fragih, survive zanimivo. Digli, digli, to je envy strat. In ja, full deagle buy, ajde, gremo. I, enga tegu. Simply vidiš pade. To. Samek je trenutno zamoten strani prelepe gospe, ja, ki sem nam pridružila na caster table. Jaz več ne bom castu, moram iti. ne. Mi pa smo še vedno live, no, tako da veste, teroristi pobirajo lahke frage, counter-teroristi niti nimajo večjih možnosti. Stara je tam sam proti Chasing Rainbows, ko skuša nekaj narediti. Tudi Ogriz več ni pri stvari, kakor sem jaz zdaj le videl. Anyway, 5-1, medtem ko je skesel, bomo pol. To ni professional z najne strani, midva sva osredotočena na game, to nama je job, to je nama livelihood. Jaz sem castu. Nisi castu, jaz sem videl, da nisi gledal monitor. Ja, periferni vid si uporabljal, razumem. Se upravičujem. No ja, ni kaj dosti za casta Joe v tej igri. Rakija pobira tam kile po midlu, Simply enostavno nima sreče, Simply dead. Teroristi med tem dobijo asajt, ampak se bomo pustili o mainu. Tako da, rahlo zanimiva runda. Tam fizik z USP-jem ne bo kaj dosti naredil in vse ostane na Rakiji. Vidu je bombo. Ampak nima nobenega za support, tako da bo sam brez armorja. Joj. Ne dobi aim punch enostavno, premočen starec dobi ta kill in na koncu bo... Zdaj bo na koncu to bolj close runda, kot bi mogla biti, ne? Že je bolj close runda, kot bi mogla biti, enostavno USP je enak, ne bi smel dosti. In prosti spet najde AK, tako da zdaj ima spet šanso nad Kuzmo. Timing je imel sam spet tale aim punch, mlati mimo, joj, timing, bogi. Ja, timing in granata, disrespect. Če bi tam dobil Kuzmo, to ne bi bilo tako slabo, tudi če bi ga granata ubila. Še vedno dobro runda. Dobar trej, totalno. Zdaj je pač bilo, kakor je bilo, dva ostala živa na strani City-jev in to je to. Dej, da poveva za vse gledalce doma, kaj je bilo to pred nekaj momenti. Vidite, boste lahko videli na galeriji, na facebook.com pošeljnica spici sliko zadeve, ki so jo opazovala z Ogrisom. No, nič ne de, gremo naprej, 6-1 za ekipo Zero Calories, pušajo spet v main, Servaj nad Squeakiem, bo počas pršel skos, na 30 HP ga je spravil, zanimivo, medtem Simply kill nad Lesko in zdaj še en kill nad Fizixom in 3-5 situacija, Kuzmo da temu še en frag nad Frostijem, 2-5, recimo temu 1-5 in Chasing Rainbows, bo moral ujeti kar dosti sreče, da mu uspe, začne s killom nad Kuzmo, vendar Briki vrne in 7-1, dosti bolj enostransko, kot bi mogoče lahko bilo, sicer Kibla je bil tam v začetku Counter-Strike Global Offensive mal boljši player, recimo temu lahko rečeva, mogoče potencialno Ogris ne prikimava, recimo temu in ja, ne vem, meni se je zdel dober igralec, ko sem bil slab. Igralec je samo tako dober kot njegova ekipa. To. Bolj se lahko porečem čez besedno zvezo, ko sem bil slab, ki implicira, da nisi več. Nek, več ne igram in posledično je to preteklo stanje. Enako. Seveda, da ne. Ogris, profesionalen komentator. Sedaj vidimo 2-5 situacija. Briki, Kuzma. Ja, itak, glej, eko frage je enostavno dobivati in takrat Kuzma uživa. Ja, tako je najlažje, sploh če imaš MAC-10, skočeš naokoli, mouse wheel, down, bunny hopi po celi mapi, težko bojo counter-teroristi karkoli naredili. A z mouse wheel jumpajo? Vsak remotely competent CS-ko igrač ima mouse wheel binda na jump. Zakaj pa brez veze? Jaz sem na space, to je navajeno. Ne, se ga pustiš na space. Aha, na oboje ga imaš, to da lahko pol bunny hopaš, to. Da je ne prebija tipkovnice, no. Ja. Ok, Frosty ubije Servaja, Briki returna, Briki doda še en kill nad Chasing Rainbows in 3-3. Bomba bo šla dol sa smokanje, cross in
teroristi na sajtu sicer dva zlola v HP, tako da tole bo kill. Garant, ja, kill. Ta granata lahko zelo škoduje Simpliju, no, je tečno? Ena druga. Bomba je pa kills down. In bomba down, ampak če pogledamo HP Briki na 2 HP, tam more betati za Starize ali obratno. No, Starize je ja. Smokan skoraj dobil kill, sedaj ja, ena proti tri. Oh, okay. Lepa. Prvi kill, ali lahko dobi drugega. Physics in Starize rahlo nerodno, ampak... Morva pa reči, to so Srav in Letu zelo grdo odigrali, ampak rundo so dobili. Runda je runda, nima veze, koliko je grda, vzameš rundo, 8 proti 2, če naredijo to 8 proti 7. To je tvoj life moto za punce, ali kaj? Hecam te. Dobar, sorry. Not bad. Ne vem pa, kaj to pove o tebi. Ne razumem, zdaj sem pa out of my depth sem. Anyway, gremo naprej. In Ardent je, če castamo igro, kjer je, ja, 8-2 in teroristi nekako skačejo naokoli po counter-teroristih. Z izjemo Rakije, ki znova dobi kill na midlo, zgleda bi se morali malo izogibati. In še en kill na Survive, ki je sam pušal nosaj, tako da mogoče bi bilo boljše, če ne bi Simpli tam ujetno odprtem, enostavno ni mogel ničesar. Briki ga je pustil umreti, glede na to, da je imel trade angle, ampak to je to, 2 proti 4, teroristi imajo sicer bombo, imajo utility, Staraj se približuje Brikaju, ampak zelo, zelo težko bo zmagati to situacijo zlasti, ko so bredi gledanca. Sicer, ok, ima tam Famasa, nimajo nobenega utility, a med tem, ko terorista ima kar dober, zadeve postavljene, zdaj mu daje bombo čez, o, kaj pa zdaj post. Ja, da vidimo, ne bom Briki nobenega našel, Savnat bo mogel, ko bi šel dol, Rakija med tem, o, zdaj ga bo videl, videl ga je. Ja, videl ga je in to je zelo slabo za Brikija, zelo potegan. Rakija gre še po Starizega potega do 23 in s tako malo HP-a naredi toliko velik damage, Stariz tam rahlo zgrežil svoje strele in to je sedaj zelo, zelo težko za teroriste. Brikija tam mogel biti za ta hero play, se mu ni posrečil. Ja. Koncu Staraj znova, 1-3, znova na B-sajtu, Staraj in Briki, Master Baiterja, zadnja ostajata živa. Enostavno zgleda, da ta let everyone else die and get the kill strategija ne deluje za zero calories. Ja, zgleda, da res ne. Medtem dobi kill na Chasing, Rainbow, so out zgori, ga pokonča Frosty, mu zamrzne runde, ali whatever, bad pun, not intended. In gremo 8-3 za ekipo Zero Calorijev. Končno spet normalen baj na CT sajdu. Famasa je obdržil. Smiselno, glede na njegov financial situation. Ok, ne, nimajo to cash, koliko se misli, da ga imajo. In ja, zdaj le, spet možnost za CT je, da obdržijo svoje šanse. Koliko je realen scoreline, ki ga lahko računa na njega, oziroma ga hočejo imeti CT na... 8-7. 8-7 za njih. Pač hoče, hoče okay, teh razumem, sedem no. rund pobrat, brez debata. Koliko je idealen scoreline za, recimo, City-je na cashu? 9-6. A res, toliko slabo? Cash sicer zadnje čase je zelo tako, če ekipa igra zelo dobro, ta sajt je zelo t-sided mapa, kot nekako vidimo od Zero Calories, ampak se ti še vedno lahko poberejo večino rund. To pa je enostavno, ni res za counter teroriste, tam nekaj team damage, ampak bombsite zauzet, CT nimajo nobene kontrole to. In tu je že potrebno iti sejvati, Simpli puša skozi smoke. Ne bo. Zdaj je lock-inan in ja. Leska ster dobi frag nad Simplim, zdaj bi se mogli to umikati. Aha, ujeli bojo tule v situacijo, Briki med tem ubije Frostija. Zadnja dva, Srov in Leto igralca, timu zadnji igralec. Polajnata se, Mauga je še tegu svojega teammata, ampak ni bilo dovolj sreče. In 9-3 za Zero Calories. Ja, glej, zdi se mi kot, da dost več aim duelov jemljajo, kot bi si jih mogli privoščiti. Nisem zdaj videl, kaj je pisal. Aha, 10-3. Ne, je 9-3, ampak znova ljudje ne znajo pravilno uporabljati war mode. Pri tej igri sicer lahko roko na srce poveja, da nima večjega vpliva, runda gor dol. Ampak ja, counter teroristi, ekobaj, forsajo 9-3, ja, bodo imeli baj, ampak enostavno to ni nič. Survive, lahko kill, Rakija in Frosty gets put on ice. A se mi zdi, da je Survive zdaj le pršil na server? Ja, Survive se je konektil, njegova BMW M3 je zakurbljala. In... Njegova RGB tipkovnica, dobesedno RGB, ne osvetljena RGB.
On ima Vazda, samo ima vsako tipko druge barve. To je tist, ne? Kuda je RGB? To je tako kot ta Pimpatron. To je tok zakon, ne? Samo je tok draga zadeva za imet, ne? Plus nepraktična. To, če si malo colorblind, je tok tilta. No, nima veze. Mene bi tiltalo v vsakem primeru, ja, glede na to vidiš, koliko imamo osvetljeno svoje. Ja. Ne, glej, se že tole mene bi motlil, da so ene barve, ene tipke druge, ker... Ja, se je tako ugasnjen. Blanki so najboljši. No, in zdaj imamo 10-3 za ekipo Zero Calorijev proti Srovinetu, kot rečeno prej. Spet eko runda bo to opravil Ogris, cast večino te runde ali pač. Ne vem, pa je prvo en shoutout za doktorja Tomaža Špeharja ali nekaj tazga, karkoli je že pisal. Shoutout pa je tudi ekipi Zero Calories, ki trenutno popolnoma dominirajo v Srov paletu. Zgleda, igra bolj zgleda kot nekakšen BDSM play, kot dejansko CSGO igra. Rakija sicer na 12 fragih igra zelo dobro s scoutom. Se ti mogoče zdi, da je Kiblin problem to, da preveč rad s kolegi igra? Ma še zbiro, gre s kolegi igrat, pa ga pol pit, ali pa neki tryhardaš, pa te tako izbijejo ven v četrtini finala. To je res. To se tebi zgodilo? Ne, mi smo bili dejansko enkrat že tretji. A torej si prišel eno rundo naprej? Tri, ker je bil še lower bracket. A še lower bracket, aha, prek lower bracketa smo to prišli. Ne, prek uporja. A ja, pa drek ven. Ja. Too bad. Life sucks, life sucks even harder za Srov paletu, to bo zgleda 11 proti 3. Tako je Zero Calories enostavno neostavljivi. Rak je sicer dva lepa kidla tam s scoutom, ampak to je vse, kar ima Zero Calories. Polni denarja, ni kalorij, polno denarja, nova pijača strani Coca-Cola in to bo vse. M249 pride ven strani Brikija, tako da bomo videli, mogoče imajo kakšen skriven načrt. Bolj verjetno je to samo to total disrespect play. In to bi morale biti to za prvo polovico, razen če jim uspe za poldrugi bombsaj. Poklačajo zadevo. Glej, že je dva padla. Leska s kilom nad Kuzmo in Physics nad Servajem. 5-3, simpli tudi na manj kot ene tretjini HP-ja in zdaj so opcije kar odprte, da dobijo to tisto četrto runda. Brez te so itak mrtvi, sto so tudi verjetno mrtvi, ampak mogoče malo manj. Če dobijo pistol, imajo še tri več. V primeru, da menim, da če smo gledali, je bil The Inferno. Prvi half scoreline je bil s tem, da je T-side na Inferno dejansko vodil 11-4. A res. In je prišlo na 14-3, tako da vse je mogoče, bomo videli, simpli malo trola v chatu, medtem pa stara je snika pomidlo, ali tam lahko dobi Chasing Rainbows. Joj, dobro je to. Ja, lahko kill, čeprav malo otežen tam, z brez veze, ampak kill je kill. Frosty ga vseeno ubije in to je to. 11 proti 4, comeback smo že imeli iz tega scorelina. Srov paletu proti Zero Calories sicer bistveno težje zlasti, ker Zero Calories sedaj grejo na, ker predvidujem, da bo njihova močnejša stran. Da. In to bo še zelo zanimivo, ampak prvo, pistol round, Srov paletu, obvezno morajo zmagati to pištolo. Ja, če ne dobijo tega. Za njih zelo, zelo težko. Zdaj le vidimo Brikija na 17 fregih. E, koliko sem rekel, Servaj je dobil tista, ki je dobil 3 frega v eni rundi, je bilo vse, ker je dobil fregov v 15. Dobar je. Prav vidi se, da spoh briga jih. 4 proti 5 igrajo. Griefing, po moje, tam sam gleda, pa alt teba cel čas YouTube videe gleda, ne? Ja, ali pa kaj druzga, kar lahko kasneje pogledate na spici webpage-u. Tem pogledamo Mita, Apoš, Kuzma, Simpli, Starajz, enostavno streljajo, ostane samo še Leska sam z Glockom proti štirim. Dobre, Leska. Dobi sicer prvi kill, Simpli je low, Survaj tudi dovolj za headshot kill, ampak ne, Survaj bo namesto tega tisti, ki ga bo ustrelil v glavo in 12 proti 4 oziroma 14 proti 3, I don't even. Mislim, da moramo midva začeti flamat Survaja in bo do konca gamea v top fragu. Aha, se pravi, tizga, ki mi dva flamava, je ful dober. To, ne, da ga narediva dobrega. Ampak jaz tebe skozi flamam, pa ti mene skozi, so oba dva ful bad. Yes. Don't know. Mogoče velja sam za Counter-Strike pa za igranje. No, kaj velja je nov znrfan Tech9, ki ga je Rakija lepo pokazal in simply je mad. P90 skozi middle rush po shortu, to je to, za take stvari živimo.
Bizon na Brikiju, igra se začela, strelja še en kill, Chasing Rainbows ga ubije znovu in na ta nivo smo pristali, P90 sedaj ima bombo, nima armorja, ker je kupil novo in to bo zelo, zelo težka situacija za. Pojedli so ga. Pojedli so ga, stipega so ga. So kupili teroristi armor? Ne, on ni, tako ti bom povedal. On, za druge mislim, veš, ker sem izdelil, da jih je dolg strelil z bizonom, da jih je ja, in niso imeli armor, ja. On ga ni imel, ker je imel novo, ampak je dobil en kill, tako da je dobil $900. Direkt sem splačal se. Se pravi, worth it, hashtag worth, hashtag losing the game. No in že Rund, epizod prejšnjo je. Rundo bi uporabil, bo mogoče to bolj uporabil. Bomo videli, ker prihaja piraš. Survive, maš to! Survive, sakaš. Ena, dva, tri! In še Deagle zdaj, glej, stari zdaj, to je to, ki ni fair teammate. Jaz bi tazga teammate, ki bi ga imel, bi ga tepil tam. To je zdaj imel perfektno šanso. No, medtem, ko smo mi slišali ta izpad gospoda samega, imamo mi znova problem z Warmodom. Igrej govorijo, ampak se ne zavedajo, da enostavno ne morejo zdaj kupovati granat. Ne vem, če je to karkoli pomembno. Ker igramo naprej. Ja, se vejo, koliko je stanje. Nima po moje toliko veze, no. Ja, nima toliko veze, mi smo še vedno live 14 proti 4. Aim battle, respawn, ja. Rakija, ajde igrej do 16. To je to. Kaj zdaj lahko sploh naredimo, tega ne vem. Igralce naučimo, kako se pravilno uporablja ja, Warmod. Warmod, ja ne. Žal ne. Daš jim z dvem, kaj, obema 16k in to je to, ali kaj? Se to vidi na streamu? Ja, vidi se na streamu, ja, vidi se na streamu. Rakija, ne ga nimam, ok, škoda. Tako da ne moramo igralcem razložiti točno, kaj se dogaja, zakaj lahko se to dogaja. Lahko jim pa pišeš v Rkonu. Rkon password, tako vemo, zdaj bo Ogris dal malo en knowledge bomb na vse te nube na serverju. Med njimi igralci, ki igrajo igrico, že dlje od njega verjetno. Kak Servaj, ali pa Kibla. No, nič ne de. 14, ne vem, koliko je bilo. 14-4, igra je live, še enkrat pistol round. Aha, to je res, epicenter ja. LAN rules. Ej, zrihtil si pa neverjetno hitro, moram reči. Prav. Noč nisem zrihtil, sami so se poredili. Ponosen sem, ko si nekaj klikal. Ja, in to si slišal na streamu, zaradi tega, ker Cherry Blue so najboljši switchi. Ja, najslabši switch, ki si jih lahko predstavljaš. No, zdaj vidimo Chasing Rainbowa, ki pade pod sredi Simplija, Rakija med tem. Comebacka in Kuzma. Nad Rakijo, trade jih, skratka. Sem tja, levo, desno. 23 situacija, recimo temu 2 na 2, 2 na 1. Leska je zadnji, ki dobi headshot od strani stari Zeja. Gospoda z lepo frizuro in... 15-4. 15-4, saj res ja. Zdaj moram pa računati. Life sucks, and especially when mad. Zato pa hudba na družboslovne faks. Ja, ja, FDV, sej veste, najtežji predmet je omara in padeš lahko samo po štengah, koliko Ej, je lift, to res. Ej, lift je, omar pa ni v predavalnicah. Škoda. No, kaj pa mi imamo? Imamo bizona v Amen, ki se ni izkazal za najboljšo odločitev. Teroristi že puša. Kuzma pali vse po črti in zelo, zelo slabo sedaj Simpli tam. Sicer scoutom, assist makerjem, kakorkoli ja. Se hoče reči. Se zdaj ima CZ, tako da lahko naredi še veliko damage-a, dobi ja. En frag. 3-2 situacija, physics, recimo temu Frosty, zadnji terorist z bombo down, 1-3. Polajna nasta se, joj! Kolik panika glega, najfu ga bo, najfu ga bo, servaj. In to je to. To je to, če bi reload do konca tek ja. Bi zmagal bi. Panikuje, direkt panikuje in zdaj le makar ma. To je to, 16-4 za ekipo Zero Calorijev. Mi smo zaključili še en game v castu. To je zdaj bil tak nor play. Ampak, uspel je, najf je bil. Najf je v finalni rundi ene bolj pomembnih tekem group stage-ov. Definitivno, ker za tiste, ki ne veste, ene igra je forfitala, ker njihov da. Peti igralec je šel Hearthstone igrat. Se pravi, v tej grupi igrajo tri ekipe naprej. Da. Oziroma, tri ali dve. Dve ekipe dve v vsaki ekipe grupi, naprej ja. Od štirih.
Ena ekipa je forfitala, se pravi, ker so štiri ekipe tle noter, če zmagaš eno igro, greš avtomatično naprej. In tako da ja, nekako je bila to izjemno pomembna igra v group stage, zaradi vseh napačnih razlogov, ampak točno tako pač je. Upam, da ste se zabavali, bila sva Ogris in Big Boss Man over here. Dej nehi, no. To sam punca lahko dela. Ja, šli bomo na kratke reklame. In se vrnemo z naslednjim.